Jaz vedno rečem tako, ok, sem čuden, zato se ukvarjam z muziko. Če bi bil normalen, bi bil v službi. Jaz sem imel vedno neko upanje od zadaj, da bom uspel. Zdaj bojo ljudje, nekateri, ki bo to gledali, bo rekli, res jih ta res ima zmešan. Drink, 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 da, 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 da. In neko, če boš to zapel, potem boš pa pevc. Ko imaš pa svojega otroka, sem bil pa čist ponižen. Res sem bil ponižen, ker me je bilo strah, ali bo preživel dan. Jaz sem od jeze jokal. Jaz sem mogel 3 ure spati, ker sem bil v totalni depresiji, mrtev. Ampak preživel sem. Preživeli smo tako hudo stvar, da zdaj pride samo še uspeh. Ne more biti drugega. Mene vprašajo vse. Jaz nimam kaj skrivati. Preproste stvari, butaste stvari, ampak to me je izblikovalo. Jaz ga vedno rada in poslušam, kadar poje, in vidim v njegovi energiji. Zato sem ga povabila, našega predstavnika na Eurosongu, zdaj že skoraj davnega leta, predvsem pa glasbenika, ki je že na sceni več kot 30 let. Moj gost je Vili Resnik. Vili, živijo. Živijo tebi. Moram reči, da Taja mi vedno deluje tako nežno, tako fragile, tako bom rekel, da je lahko zlomiš. Ne vem, če si prava za ta način življenja, ki zdaj obstaja. Ok. Prenežna si. Veš, življenje je kruto in je zelo težko lahko. In zato vedno rečem, ko se stajo, ko prijemo stajo, vedno na počasi, na easy vse. Res mi deluje tako prenežno. No, Vili, veš, kako je to, ne? Ni vse tako, kot zgleda na prvi pogled. Tiha voda, bregove dere. Vili, najprej hvala, da si prišel. Prosim, ni problema, da rade vole. In v bistvu izkazuje eno svojo resnost, kljub temu, da se nekako nisi dobro počutil fizično, da nisi zdaj v teh dneh najboljši formi, si rekel, grem. Poslovno je to pač treba biti, veš kaj, to je spoštovanje. Čeprav moja žena je rekla, Vili, ne boš v Ljubljano, ker ne moš niti voziti. Ampak, veš kako je, ko si nekako dogovorjen in ko že cela ekipa čaka, potem bi bilo zelo nepošteno, to ni prvi, že se je tako zgodilo in je treba pač oddelati. Zato sem ti rekel, naredimo to. Kolikrat greš čez sebe v življenju zaradi tega, da ugodiš v bistvu nekim dogovorom ali pa zahtevam ali pa pričakovanjem? Kolikrat greš čez sebe? Velikokrat, prevečkrat. In to mi tudi moja pove in tudi ljudje povejo, vendar za mene so ljudje največ. In če ti nekdo da neko roko ponudi, pomeni, da ti ni dal za ston, oziroma da ti ni dal za to, da bi hotel izkoristiti, ampak zato, ker te spoštuje. Iz tega izhajam. In zato imam velike probleme. Velikokrat si rečem, Vili, bodi malo zvezda, moja pravda, Vili, bodi malo drugače obnaši. Ampak ko jaz vidim ljudi, je meni konc. Takrat sem Vili preprost človek, takšen kot vsi, predvsem takšen kot so vsi. In še ena stvar je, še vedno izhajam z tega, ker moja mama je bila snažilka, čistilka, pri nas nikoli nismo nič imeli. In vse, kar sem naredil s svojimi rokami, s svojimi glasilkami, s svojo pojavo. In zdaj lahko me nekateri obsojajo, da sem čuden. Jaz vedno rečem tako, ok, sem čuden, zato se ukvarjam z muziko. Če bi bil normalen, bi bil v službi. Čakaj, boš rekel, da to ni služba? No, seveda je. Vendar tukaj malo tako lahko vzamem včasih malo bolj zahet, čeprav od zadaj, veš, vsi ljudje vidijo, da se smejem, da se uživamo. Verjemi, da je veliko stresa. In glizan sem tudi pri zdravniku in nekaj, to je stres. Sem rekel, seveda, zdaj mi pa vi povejte, kjera služba pa nima stresa v danes, ne? In to je treba pač vzeti v zakup. Čutim tudi na ledvicah, ne boš verjela, veš, z leti pride to, ko sem bil mlad, so me zanimale v bistvu samo punce. Ko so bile punce, meni pa to vse. Zdaj, ko si starejši oziroma ko si bolj v letih, bolj razmišljaš, kaj moraš narediti, da boš dobro izpadel. Ker pri nas v glasbi, v Sloveniji, se moraš vsak vikend dokazati, da si še vedno oziroma da si noter, da si dober. Daj povej, kako je tebi uspel, kateri ali lastnosti ali čemu pripisuješ tiste največje zasluge, da te zdaj še vedno, recimo zdaj si 60+, da te ljudje kličajo, da nastopaš na odrih pred publiko, veselice, gor, dol nastopi in hkrati, da si bil naš predstavnik na, sem hotela reči, olimpijskih igrah, na Eurosongu. Veš, kaj se mi zdi, da dobro, vsi glasbeniki imamo iste floskule, moraš biti dober, moraš biti pošten, pa to.
Ampak tukaj nastaja velika, velika razlika. Jaz gledam te mlade včasih, ko so že imajo kakšno pesem in so že rahle zvezde in se obnašajo že tako polno samega sebe, že z odnosom do tebe, ki si nekaj naredil in si dolgo časa na sceni, še pozdravite ne. Mene to blazno razjezi, ker ko sem jaz začel, pri nas je bilo spoštovanje. Moja generacija smo spoštovali, mi smo jim rekli stari prci, stari glasbeniki, mi smo spoštovali. In to bi moralo biti tudi danes, vendar danes tega ni več. Zdaj, kdo bo rekel, da spoštujejo, ni res. No? In se mi zdi ta odnos, spoštovanje do ljudi, tudi če je nekdo, da te najame, da je, veš, jaz sem veliko teh rojstnih dnevov. In to je veliko tudi denarja za nekoga, je strašno. In vam povem, da je najlepši videti človeka, ki je strašno vesel, ko ga zadane tako, da mu pridejo solze. In jaz vedno rečem, čustveni naboj je največja energija, največji trenutek, kar lahko daš drugemu. Pustimo denar, vse si rabimo denar, pa si damo denar, ampak tisto, da te zadane v dušo, to je največ. Ja, da si res postavil dušo, ne? A si kdaj razmišljal, a delaš za svojo dušo, kaj delaš za svojo dušo, kako dojemaš sploh človeško dušo? Kaj čistko po svojih preprostih besedah? Če sem pošten, že ko sem se odpravljal v srednjo zdravstveno šolo, jaz se takrat nisem mogel nobenega drugega tujega človeka dotakniti. Si moš misliti, mislim, kaj? A je to možno? Ja, meni je bilo, nisem mogel dotakniti. In potem sem šel seveda v šolo in spomnim, smo imeli prvo nego gor na interni kliniki v Šiški, da smo mogli nekoga pač šumiti. Jaz sem od jeze jokal. In jaz se ga ne morem narediti. Kasneje, pa sem pa šel, sem imel še prakso na onkološkem inštitutu in sem rekel, no, klej pa jaz v življenju ne bi šel delati, ker to je pa noro. In evo ga, jaz sem skoraj 7 let delal na onkološkem inštitutu. In jaz sem vedno rekel, malo spušali, malo zares, v bistvu meni so rekli pacienti, da sem sonce. Ampak jaz sem šele tam spoznal, da imam blazno občutek do sočloveka. Ne, to ne spada zdaj, da govorim tako, kao nekje v 3 dni. Ja, meni vsaka bolečina zadane, dotakne. Če rečem drugače, vse sem lahko delal. Jaz sem imel ful hude primere, karcinom in tako naprej, zelo grde stvari. Tako grde, da se človek ne more predstavljati, kako lahko je kaj strašnega. Ampak ko sem pa videl mladega otroka, ko je jokal, tam pa nisem mogel več. Tam sem mogel pa straniti, ker to me pa zumili. Zakaj me zumili? Ja, vsaka bolečina, posebej do otrok, to me pa zlom. Vse lahko naredim, to pa ne morem, tukaj sem pa mrtev. Kaj pa pri svojih otrocih? Imel sem sina, ki je bil 2 meseca pol predčasno rojen in ni imel razvitih pljuč. In smo imeli doma eno veliko kisikovo bombo in to pol leta. In smo ga kar spravili, danes je korenjak, brez napak, brez vsega. In eno je, ko ti delaš s tujimi otroki, s tujimi ljudmi, ko imaš pa svojega otroka, sem bil pa čist ponižen. Res sem bil ponižen, ker me je bilo strah, ali bo preživel dan ali pa noč. In sem dal tako izkušnjo. In kaj sem si takrat najbolj zapomnil in rekel? Vili, zapomnil si, bilo je strašno hudo. In še danes rečem, bilo je strašno hudo, čeprav so mi šli spomini stran. Imam pa še vedno, ker pa jaz rad slikam, sem pa zabeležil vse trenutke težke, danes jih doma ne gledam jih samo jaz, ker ja, da se vrnem nazaj, da sem lahko vesel in ponosen na to, da smo to speljali. Tudi ko smo tam malo ga dali ven, moje ni bilo doma, ker ona se ni upala, jaz sem pa tam malo ga pozval, ker sem pač delal v bolnici in sem imel izkušen, kdaj bi on lahko zdržal brez kisika. In spomnim, ker sem mu dal stran kisik, pa gledal oksidacijo, koliko ima kaj, in 15 minut so bili brez, sem rekel, evo, zmagali smo. To je življenje. Ja. In si takrat v bistvu poslušal tudi intuicijo, si poslušal te notranje občutke, tudi se zanašaš na to v kakšnih pomembnih življenjskih odločitvah? Ali ne, bom rekel, mislim, da te življenje lahko nauči. Jaz sem takrat potem rekel, naredili smo toliko veliko, preživeli smo toliko hudo stvar, da zdaj pride samo še uspeh. Ne more biti drugega. In tudi, ko sem bil na onkološkem inštitutu, sem naredil, pa nisem hotel, da bi to izkoristil, da sem naredil toliko dobrih stvari, da sem vedel, da bom uspel. Jaz sem vedel, da bom uspel, ker jaz to vem. Mislim, čutil sem.
Zdaj to prepotentno spade, ampak jaz sem imel vedno neko upanje od zadaj, da bom uspel. Pa kaj to pomeni, da bom uspel? Se pravi, da te bodo ljudje spoštovali, da te bodo poznali, da boš popularen, da boš sploh preživel. Kaj za te bil tisto uspel bom? Ja, takrat je bilo samo pač, ker sem imel Da te bodo imeli radi? Ja, tako, da sem uspešen, da me ljudje prepoznajo, da sem kao mala zvezda, ne? Ja. In to je bilo za mene vse. Ker veš, tle bi šla malo globje s tabo, ne? Velikokrat se izkaže prav tam, kjer so v bistvu velike ambicije po uspehu, recimo ali naj bojo pri olimpijskih igrah ali naj bojo pri popularnih osebnostih, da je v zadju tudi neka rana, neka bolečina. Ne? In zdaj tukaj navezujem na to, kar se je tebi dogajalo, čemer si javno na široko odprl vrata, ne? Kar si doživljal v hudo izkoriščanje in poniževanje v svoji rejniški družini, če lahko temu sploh rečemo družina v rejništvu. A misliš, da iz tega tudi pri tebi izhajalo, da si imel potem to potrebo potem, da te vendarle ljudje imajo radi, da dobivaš non-stop ljubezen, ker je v tistem obdobju, ko si jo najbolj potreboval, v bistvu nisi imel? Verjetno ja. Samo jaz sem te misli dal od zadaj. Lahko da so, kdaj se mi vrne karkoli, ampak jaz idem naprej. In nočem razmišljati, da je kdorkoli kaj kriv. Ja. Tudi pred leti, ko sem šel nazaj, jaz nisem nobeno nič slabega hotel, sem povedal, ne bom nič, samo sem rekel, imam svoje mnenje, oziroma svoje izkušnje, ki sem z vami doživel, so bile negativne, ampak lejte, hvala vam za vse. Ne moramo kar obsojati, ker to je brez veze, ker s tem noč naredil, ker rečem, mogoče pri sebi zamero in potem te to žre. In jaz rečem, z tega sem se verjetno veliko naučil. In še danes rečem, gledam to mladino, tudi moje otroke, dobili so vse. In mi je hudo, ker vem, da se pa ne znajo boriti. Takoj pride prvi trenutek, ko je kaj narobe, gotovo. Jaz se pa spomnim, če je bilo kaj narobe, da je bilo res kaj slabega, res slabega, ni bilo viden noben izhod. Ne, jaz se bom boril, dokler bom živ, se bom boril. Ja. S čim se, Vili, ti boriš? Ne s čim, na kakšen način v bistvu? Kaj zate tisto boril se za dobro? Bom dokazal, da sem dovolj dober. Bom dokazal. Imel sem v osnovni šoli, jaz sem se želel peti v pevskem zboru. Noč verjela, me niso dali noter, niso spustili pevski zbor. Zato so rekli, da pač ne morem peti. Edino ena Toršica, takrat je bila Toršica, ja, smo govorili, učiteljica, je rekla, da imam lep glas. Prej sem bil zelo slabočen, skozi, če bilo kaj nezadostno, brez veze. Ko me je pa ona spodbudila, sem pa kar naenkrat ratal prav dober. Kako to? Mislim, zakaj to? In potem smo imeli en band, potem, ko prišel v vrteto, sem veš, kot punce, tam. In moja mama je kupila bratu kitaro, on je igral kitaro, jaz sem pa vzel kitaro, pa sem začel učiti. In nisem imel učevalca. In smo imeli band, smo igrali, ampak potem je prišel pa nekdo, zelo poznan vnuk od nekoga, poznajo vsi, mislim, ja. V glavnem prišel, ki je imel učevalc in kitaro. Ampak ti bom vedel, enkrat sem šel celo, jaz sem skupaj potem pri sebi rekel, boš ti videl, kdo je Vili Resnik. Vsako jutro sem šel mimo njegovega bloka, boš videl, kdo je Vili Resnik. In enkrat sem šel celo na koncert njegov in sem videl, sem rekel, stari, jaz sem boljši. In sem delal, špilal in evo, zdaj sem to, kar sem. Ampak sem rekel, boril se bom. Ja. Isto, če porečem tako, vse ljudje tega niti ne vejo, ampak veš, takrat smo šli na razen skupino Pobizan. Jaz sem jih prosil, fante, ne menite konja, ki zmaguje, so rekli, Resnik, uničili te bomo. Sem rekel, verjamem, ampak jaz se bom tudi boril, imam roke, noge, morate me razumeti, jaz sem pustil službo zaradi muzike. In bila je borba strašna, za umret je bilo. Ko so oni nastopili na televiziji, jaz sem mogel 3 ure spati, ker sem bil v totalni depresiji, mrtev. Ampak preživel sem. In zdaj sem kle, uspešen, vesel, in življenje me je naredilo zelo močnega. A imaš še ta občutek, da se moraš boriti, da moraš dokazovati, ker praviš, dokazal bom, da sem najboljši, da sem boljši, da moraš tekmovati, ker to v bistvu tudi velikega nemira v tebi, da v človeku, kadar ima občutek, da se mora dokazovati in boriti in tako. Veš, kot da je ves čas, nisem dovolj dober,
Pač, Veš kaj, ja, imam če sem probleme, imam malo probleme, zato ker moja mama je cel življenje meni govorila, Vili, lej, ti si rojen za to, da boš delal, da boš kopal jarke in mi smo rojeni za to, da delamo. In samo, če delaš fizično, si lahko uspešen. In ko sem moji mami rekel, pa njeni sestri, oziroma moje teti, rekel, da bom jaz pevc, stara, to je bilo nebes, to je bil taka štala, da mislim, težko je razložiti, kar je, oziroma sem pričakoval, ampak sem si mislil, veste, kva v redu. In še potem kasneje leta je moja mama rekla, kaj ti se skozi nekaj deraš, pa ne znaš pet. Se rekel, mata, veš, da je res, ampak bolj se derem, več mi plačajo. Jo, to je bilo spet štala, druga je znorela čist. Ampak, ko sem pa Abrahama praznoval, mi pa prvič priznala, da res lepo pojem, da imam lep glas. Pa sem pa kar rekel, mat, a si kaj pila danes, kako je to? Ne bili, ampak je res. In od takrat naprej me začela spoštovati. Kaj se je pa v tebi noter takrat zgodilo? A je bila tako velika sprememba? Si začutil, da si dobil neko zadoščenje, neko potrdilo, neko pomiritev, ali niti ne? Ne, za mene je bilo to po mojem nisem znal niti sprejeti, ker to je danes rekla. Jutri bo že rekla, da spet nisem dober, ne? Ker pač vse v življenju rekla, mi moramo samo delati, ne? In sem vzel super, no vsaj enkrat mi je rekla, sem celo zabeležen imam, sem rekel super, evo, da ne bo rekla skozi, da sem slab, ampak sem pripravljen tudi na to, da bi mi rekla potem kasneje, da sem za nič. Ampak, lej, jaz bi naprej delal svoje, tisto, kar znam najboljše, kar vem, da je dobro. Mogoče imam edini problem pri meni, pa je res nekaj, to pa priznam, nikoli ni dovolj dobro za mene. Jaz ne vem, kaj je to, ampak veš, kako lahko igramo. Jaz slišim vsako napako, jaz nisem glasbenik, jaz nimam pojma v notah nič, ampak slišim pa res čist vse. Po posluhu v bistvu. Ja, veš, to pa je res in jaz slišim vse in to me blazno, vrže, ker pogledam fante, kaj je to zdaj? Moja prapadevili, to ljudje sploh ne slišijo, mene je blazno, slišim vse in pa sem kar jezen. Včasih bi kar činela, ugriznil bi. Sam bi pa bi zobe uničil, ampak čeprav vem, da se to ne sliši, ne vem, zakaj je to. Mogoče ja, zato, ker se mi zdi, da res nismo 100% skozi, ampak dobro je pač, lej, vse na koncu je rezultat važen, kako ljudje vzamejo. Veš, kaj me zanima? Kaj je to, ki imaš v rokah? A to je kaj? Nihalo. Ne poznaš Nihala? Poznaš Nihalo? To sem slišal, pazi, zato, ker imam mene prijatelje, tako delajo. Pri svojem delu ga uporabljam. V bistvu... Upam, da ne bom jaz ta Nihalo kaj uničil oziroma spremenil v kakšno drugo energijo. Ne, se hecam. Ja, jih prevaja energijo, pa ga očistaš in potem postane spet izvorno. Ja, Vili, koliko daš ti zdaj, ko si me vprašal glede Nihala, ne? Jaz delam z energijami, ne? S človeško dušo, privat oziroma v svoji pisarni, ampak me zanima, koliko pa ti daš na to, da znaš s svojimi energijami delati, da znaš delati z energijami in tudi, da znaš delati z energijami drugih ljudi. Kaj veš, da mi smo energijska bitja in da se ali začutimo, ali so trenja, ali karkoli. Kaj bi rekel, koliko si v tem dober, pa koliko si se razvil? Tako ti bom rekel, zdaj bojo ljudje nekateri, ki bo to gledali, bo rekli, resnik ta je res malo zmešan. V redu, jaz rečem, pač takšen sem. Ampak verjemi, energija je najbolj cenjena stvar na svetu, ker z energijo dobiš prijatelje, dobiš okolico, dobiš vse, kar si želiš. Kako jaz to vem? Jaz sem bil v Koreji, Vilija resnika noben ne pozna, kakšen resnik. Ampak jaz sem fantom rekel, direktorjem, tisti, ki imajo res veliko denarja, poglejte si to, kaj bom jaz naredil z mojim pogledom, z mojo energijo, kaj se bo zgodilo. Le una gospa bo prišla sem. In ona je prišla keh meni. Nisem nobenega, samo sem pogledal in obstaja neka energija. Jaz sem rekel, kako to, meni pravi vedno, Vili, ti imaš toliko energije, odkje tebi to? Jaz sem rekel, jaz sem toliko zmešan, da pač imam to energijo. Ampak to je zelo cenjena stvar. In če imaš to dober pregled med ljudmi, ker jaz vedno najdem en epicenter, kjer je energija. In tam se začne zabava. Zdaj eni bo rekli, ja, oni so zmešani, oni so pijani, oni so to. Ne, stari. Jaz pa vedno rečem, dragi prijatelji, samo eno življenje imamo, da ga lahko izkoristimo in uživamo v tem trenutku. Ker nikoli ne veš, kaj te čaka jutri. In pa izpadamo kao neki napovedovalci, neki šlogar in tako. Ne, to je res. Vsi smo zavrti nekako
kaj je to zdaj, resnik? Zdaj sem imel petek en nastop za, bom rekel, elito, sem mi rekel, dragi šminkeri, dragi snobi. Jaz sem kar povedal, kaj je hudo, ne? Ampak te ljudje so potem meni rekli, Vili, mi bi te radi dobili za Abrahama, za rojsten dan. Alora, sem bil toliko zmešan, toliko zanič, da so rekli, da hočejo dobiti za rojsten dan. Ja. A pa si šel ti kdaj tudi po kakšen nasvet? Ne, Komu ne. si se kdaj po kakšen odgovor obrnil h komu? Edino, veš kaj, ko sem se ločeval, takrat sem kar en par let, Ja, tisto sem je bilo bral veliko težko, ja. knjig, veliko knjig sem bral. Osebnostne rasti? Ja, ful. In takrat mi je to dalo noro veliko stvari. Danes poskušam dobrati, ne morem, ker mi je kul, dobro mi je, mislim smešno, ampak takrat sem pa to bral in jaz sem si želel, da bi te ljudi, ki so to pisali, jih srečal, da bi se naučil veliko stvari. Eno je zdaj tisto, seveda moraš v mejah normale, moraš še sprejemati. No, mislim, a veš, zdaj, če si samo noter v tem, zdaj, a je to prav, ali to ni prav, ker življenje je, tudi življenje je zdaj takšen, kot je. In ga moraš vse mečkim balansirati, da smo malo tukaj, malo tam. Zato pravim, jaz vzamem tako, kot si ga jaz predstavljam in meni je zelo dobro, ko jaz živim tako, kot jaz hočem, ali je to energija, ali to ni energija, ali je to karizma, ali ni karizma, ali je to... Sam ne se vem, odločaš, v glavnem odločaš se sam. to sam, čisto sam, zato pa mogoče včasih skoraj da prekoračam mejo okusnega. A ti se tega zavedaš? Se zavedam, vem, A pa se ne moreš ustaviti, ali se nočeš ustaviti? S kakšnimi res takimi izjavami, ko te prehiti jezik v bistvu, ali ti to namerno narediš? potem poskušam popraviti, ker sem za srov stvar, je treba to popraviti, ampak veš kaj, na koncu ti, veš kaj imam na srečo. Po tolikih letih jaz lahko tudi prekoračam določeno stvar, ampak zanimivo to, da mi ljudje to oprostijo. Ker ne misliš slabo v bistvu. Seveda ne, to pa oni, veš kaj, oni dobro vejo, kdo je človek v redu, kdo je iskren. Ti imaš lahko sladke besede, pa so, a ne? No, tako. A ne, In ja. oni se zato jim vedno rečem, hvala vam, da me sprejemate takšnega, kot sem, in se jim tudi upravičujem za mogoče kakšne besede, ki ne pašajo, ampak to ne rečem zato, da bi jih hotel ponižati. Ja. Ampak težko je kaj pametnega reči, pa da mikrofon, pa vi pa kaj povejte, no, kaj pametnega, ne? Pa je konc. Točno to, a veš, po eni strani je res v bistvu težko držati publiko. Sploh recimo Slovenci, se zdaj že malo, mogoče malo že boljše, ampak vseeno nismo tako temperamentni, da bi ta publika sama sebe držala po koncu. Jo je res treba spodbujati, jo je res treba odpirati, jo je res treba nekako, da ji daš dovoljenje, dajte se veseliti, Ja. dajte pokazati, dajte se izraziti. In v bistvu nastopajoči na odru v Sloveniji nimate lahke naloge, kakorkoli. Ne, verjemi, saj zanj sem te igral, pa za te ime napisal, Vili, res si dober, kako si jih obrnil, tudi tiste snobe ljubljanske, ki, Ja. ki v bistvu rečejo, kaj pa je tam, sem resnik, ono, kjero pesem, ajde v redu, pesem je še kakšno v redu, ampak Ja. to ni skovno, ne, a ne. Stari, oni so pač jih meni, če bi se lahko zmenili za nastop, ker ima on tudi Abrahama. In meni je fino, zato ker jim lahko jaz rečem, da so snobi ali pa šminkeri. Če bi jim rekel to nekdo drug, bi jim zameril, ker to se ne govori. Ampak meni zame pa to, kar sem, in reče pa se res neki krcar. A razumeš, ne? Ja. Da mi povej, a si ti kdaj želel biti kaj drugega kot si? Ampak ne govorim o tem, da nisi glasbenik, ampak bi bil zdaj tam kirurg, ampak me zanima, a si kdaj ti želel biti snob, recimo, se pravi, ali pa nekdo, ki bi nosil kravato in bi hodil na te pomembne sestanke in bi Ja. se tako obnašal in take govore imel. A si to kdaj želel? Zelo staro, verjemi. Jaz sem si želel biti, ker sem videl tiste ljudi, ki so lepo oblečeni, ko so pošlihtani s kravato, da so gospodje. Moja mama je vedno rekla, to so gospodje, ti si pa delavc. Ja. In ko zgleda mi ta frustracija ostala še, Ja. in sem si želel biti gospod. In danes ti gospodje poslušajo Vilija Resnika Ja, to je in žurajo na muziko od Vilija Resnika in se obnašajo na koncu tako kot Vili Resnik. Vsem rečem, vi ste enako nori, po domačem rečem, vi ste fuken ka Vili Resnik. Oprostite mi za grdo besedo, ampak to je preprosto in jaz jim lahko to rečem in oni to spremejo. Pa zdaj si še to želiš ali ne več? Ne, tudi se želim, zato ker mi je uspeh, da sem jih pregovoril, da sem dovolj dober, da sem jih začel zabavati in da oni izkoristijo življenje z veliko žlico, tisti moment, tisto uro, dve. To je umetnost. Veš kaj, zdaj bo izpadlo zopet prepotentno, ampak jaz sem rekel, jaz sem genijalen butl, ki znam to stvar narediti. To je umetnost. Zdaj zadnje par let sem videl, da sem res poslan na svet prav zato, da zabavam ljudi.
Jaz se rečem včasih zabavam ali aha, ampak to je življenje. To res si rečem, ker gledam ljudi, pridem, kje je vse kar bomo umrli, gotovi smo. In ker pridem jaz stari, jaz seveda jih pokličem in rečem, pridite sem bližje in potem vsi pojejo. Kaj je narobe? Včasih se počutim kot župnik. Stara, res se rečem, ali pa da se počutim kot diktator, ki se je rekel, zdaj so si pel in pojejo. Ampak, oni pravijo, vidi ti sicer, mislim, ti si res dober. In to mi rečejo in mi napišejo pol, se zdaj res bojo spadli, da se hvalim, ampak to je umetnost, to je genialnost. Jaz matematično nisem genialc. Lahko pa rečem, po moje, da sem pa genijalen butelj čustveno, da to obvladam. Pa to ni igra, ampak meni je najbolj lepo, ko se oni sprostijo. Vili, ti imaš take izjave, da mene pustiš odprtih ust, da prav sploh nimam kaj dodati, ko kaj tasga rečeš. Prav ne vem, kam bi šla, v katero smer, da bi... Veš, kaj me zanima? Zdaj sem pa dobila eno vprašanje. A imaš ti kakšno skrivnost, pa ne, da je zdaj tukaj, ni namen, da jo tukaj izdaš, ampak recimo, a kaj skrivaš v življenju? Ali si res kot transparenten, tako 100% transparenten, kot vsakič deluješ pred kamero? Ni treba, da izdaš skrivnost. Ne bom nobene skrivnosti. Obstaja še neko skrivno življenje Vilija Resnika? Ne, v bistvu tako ti bi rekel, se moja prav Vili, zakaj vsem poveš, to ni dobro, ker te bojo dotovkali, ker bojo najdli tvoje šibke točke, moja delna sodišča, zato veliko sliši zgodb in tako naprej. Ampak jaz sem rekel, jaz ne moram igrati nekaj, da to, kar sem, da nisem to jaz. Jaz, če imaš, tudi, kaj me ljudje sprašujejo tako na takih podcastih, aj kaj taze, da vas ne smem vprašati. Mene vprašaj vse. Jaz nimam kaj skrivati. Če sem narobe kaj naredil, sem pač narobe naredil. Ampak jaz nimam nobenih skrivnosti in jaz uživam, ker če ima skrivnosti, že nekaj igra in to meni všeč. Bodi to, kar si, ker se mi zdi, da so preprosti ljudje največji ljudje. To je moje mnenje. Jaz sem gledal kot otrok, sem gledal filme, ko je nekdo bil čisti otrok, kmet, doma mogel delati, kidati, gnoj in potem je pa uspel in potem prijateljev več ni poznal. Za mene je pa to najhujše, kar obstaja. Vedno moraš biti isti človek. Zdaj, jaz sem malo preteral, ker jaz sem vedno isti, tak sem bil. Moje prav, da je Vili malo se zresen. A si bil ti tak tudi kot otrok, kot star 10 let recimo? Si bil tudi tako, ko bi rekel, neotesan ali pa tako direkten ali pa tako nor? Veš kaj, kot otrok sem bil zelo spoštljiv. Moja mama me naučila spoštljivosti. Vsakič, dober dan, roko, tam. Bom rekel, glede tega, imam čist dobro vzgojo, spoštovanje. Drugače, mogoče sem bil navihan, nisem hotel glih staremu dedu delati na kmetih, tako ker sem, zdaj sem se spomnil star, a veš, sem si pa želel, do 15. leta, 16. leta sem si pa želel, da bi imel kmetijo dol na Slovenskem. Za mene je bilo to sveto in tam sta bila gor dva, ki nista imela otrok in sem računal na njih dva, da bojo meni dal kmetijo. In jaz sem si želel biti kmet, ker sem vsake počitnice bil dol na Dolenjskem in sem skrbel za živino, vse kosi, vse tako, kot je treba to. In to sem si pa res želel. No, vidiš, pa mama ni imela toliko narobe takrat, ki je rekla, Vili, moja mama je bila za mene vse. Zato danes, ko gledam, ko se v bistvu nekako ženske ponižuje, mene blazno prizadene. Za mene so ženske vse, kar obstaja. Mogoče ta frustracija, ker nisem imel očeta toliko. Moj oče je bil, ko je bil trezen, bil čisto v redu, tih je bil, ko je bil pijan, smo do 3-4 zjutraj nabijali musko. In jaz sem bil v šolo, naslednji dan, jaz sem bil čisto gotov. Ampak to je bilo življenje. Seveda očeta ne morem, bom rekel, da bi ga karkoli slabo hotel njemu. Pač on je tako bil, on je samo to rekel. Če boš kdaj zapel, ker ne vem, kako je mislil, da bi me spevc, mi dal Mario Lanza, drink, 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 da. In rekel, če boš to zapel, potem boš pa pevc. Dobar, pa je bila Una Paloma Blanca, to smo peli, smo se naučili in sem bil spet pevc. Ampak to je življenje. Preproste stvari, butaste stvari, ampak to me je izblikovalo. Ja, vendar je tudi oče imel vpliv na te? Kaj pa jaz vem, veš kaj, mogoče moja mama je delala napako, ker ga je predstavila zelo agresivnega, jaz v življenju nisem videl, da bi on
kaj slabega naredil njej, vendar smo skakali skozi okno v križankah, smo skakali, nekajkrat je mama si tudi peto zlomila vse, zato ker so mogli iti, pa ni nič naredil, toliko je povratih. No. Samo se je tako strašila, da bo kaj naredil otrokom. Ja, ali pa ja, ne. in pač tako je zdaj. Pa to je življenje. Večja bruka je bila to, ki je prišel s tako veliko ribo, je prišel v šolo, prišel in zabrukal mene pred sošolci in to je bila taka bruka. In druga bruka, ki sem jo doživel, je tudi bilo, veš, moja mama je bila čistilka in bilo zima in smo mogli ribati lesene stopnice z vodo in ti se zmrznil in potem so prišli sošolci in pa so se norca delali z mene in z brata. Veš, to je bilo za mene tako ponižanje. Mislim, da mi je to dalo tisto, da bom pokazal, kdo si. Ja. Ja, res. Mislim, da me je to naredilo tako močnega, da bom. Vse lahko reče ljudje, da sem malo zmešan, ampak veš kaj, sem rekel, bomo videli, kdo se v zadnji smejo. Res. Ja. Upam, da nisem zagrenil. Ne vem, če ti sploh lahko zagraniš. Sej to je tudi ta umetnost, v bistvu, kako v res grenkih trenutkih življenja govoriš na način, ki ne zagrani. Se to, veš, to res, to ja, je nekako... Mogoče je to ključ do preživetja, način pozitivnega razmišljanja v življenju, po moje. Ne? Ja. Jaz nobenega ne obsojam, res, moja je pa kako kost, nisi pa to, pa to. Jaz tudi pozabim vse stvari, tudi konc koncev, ko sem se ločil, ko sem živel pač določeno stvar, jaz se ne spomnim, moja pač zdajšnja, se spomnim vse, ker sem rekel, kako je bilo, kaj je bilo. Jaz to kar pozabim zadnji in nič me ne muči. Sprejemam pač življenje, pa si rečem, Vili, kaj bi rad več? Poglej, kako živiš. Ja. Pa ti si car, pa več skoraj da ne obstaja. A spiš dobro? Zadnje 3 dni ne, zato ker sem čisto bolan, drugače pa, ja, čisto brez problema. Razen včasih, ker so kakšne velike stvari, kakšni veliki nastopi, se zgodi, da seveda čutim neko odgovornost in razmišljam, kako to, veš, meni bi rekel, kaj se sekiraš, prideš, kaj zapoješ, ni res, ali pa me vprašajo, a imaš kaj treme, zelo veliko. Še vedno? Še vedno? Mnogo več kot včasih. Res? Ja. A takrat, ko si šel na Eurosong, si jo imel? Takrat sem bil, veš, kako je bilo? Tisti je tako lep Vili komad. od spredi, jaz sem bil ko sem stal tam, sem bil mali Vili. Nad mano takole gor, je bil pa en Vili, ki je rekel, da je Vili, da je to zna, stari, kaj je to za tebe, bo spelo. Po domač rečen, bil sem res usran. Ker ni enostavno Si ne zastopati predstavljam. svojo državo. Ja, cela Kljub Slovenija temu, te gleda. da sem energičen, da sem to, jaz sem hotel še nekaj narediti vmes, pa so mi potem rekli, ne moreš, v bistvu pa sem že videl, da to nisem čisto jaz. Ampak bil sem usran in tisti reka, vsi pravimo, zdaj vsi pravimo glasbeniki, floskolo, uživajte, ker ste gor, Ja, tam, ja. tudi, stari, pod takim stresom Ja. je težko uživati. Ja, da uživaš, Razen, ko če si greš dol. mazohist. Če si Ja. mazohist, potem pa v redu. Jaz sem čisto preprost človek, brez sem se vseroval, ampak ker sem hotel dobro, oziroma najboljše. Seveda, ogromna odgovornost za celo državo, se Tako. veš, kako pa cela Evropa gleda, ne samo. Ja, verjemi, ni enostavno. Ja, verjamem ti, verjamem. Imaš še kakšne posebne ambicije ali zdaj na ta leta 60 plus lepo želiš samo še, kaj si želiš? Verjemi samo eno stvar. V bistvu zdravje, samo to. Ker ko gledam moje vrstnike, Madonca, nekaterih sploh ni več, nekateri so taki bolj zapuščeni. In vem, da moje je 13 let mlajše od mene, pa vse boli. Mene, zdaj, ko sem bolan, mene boli križ. Sem rekel, stara, zdaj pa vidim, kako je to res hudo, kad te križ boli, kaj jaz tega ne poznam prej. Ne? In zdravje. Ker če bo zdravje, potem bomo lahko delali in ljudje se sploh ne zavedajo, kaj pomeni to, da si zdrav. Vsi se ženemo za to, da bomo čim več sebe nagrabili, ampak ne, ni to. Vsi vemo, kako je pravilno živeti. Ampak življenje te postavi in te špona toliko, da moraš delati, kot vsi ostali, neki čredni nagon. No? In jaz se želim samo zdravja. Najbolj mi je to mi je pazi, zdaj, če bo hčera gledala, ona je bila intelektualka, ta starejša. Sam vem, da mi je rekla, joj, veš, si mi dal nekako slabe gene, si mi dal, tole moram iti skozi kaj pogledati, koliko imamo karcinoma in tako naprej. Se ko stara, poglej, eno stvar. Imaš očeta, ki je star skoraj 63 let, pa sem še vedno telesno aktiven. Kdo je tako? Slabih genov ni, karcinoma imamo vsi v sebi. Zdaj samo stvar način življenja in kdaj se kaj pokaže. Jaz bi bil rekel, jaz sem pa ful ponosen na take gene. Stari, nikoli nisem bil najvišji, najnižji, nekaj vmes in lepo gre skozi. In to je pomembna stvar.
Ne ono, da boš največji car, tako ono, najvišji, da se je pa to. Ne. Ono, zmernost in si car. Naj ti bo dana zmernost. Dragi Vili, hvala, da si prišel, za tvojo avtentičnost, odkritost in predvsem, da si prišel tudi, kaj je bilo težko iti v avto. Evo, Ja, da res si je. spoštoval. Hvala tudi tebi in tudi vam, dragi gledalci, upam, da bo v redu, da nisem preveč rekel, lej, kaj če reči, oprostite mi. To je to.